Takih videov se pa nikoli ne naveličam delati. Potem, ko sem včeraj posnel in objavil video o zlati kolajni Ilke Štuhec na svetovnem prvenstvu v alpskem smučanju, nas je včeraj, mislim, da čisto vse presenetil Štefan Hadalin, ki je postal svetovni podprvak v kombinaciji. In kakšno presenečenje in senzacija je bila ta včerajšnja srebrna kolajna Štefana Hadalina, nam pove dejstvo, da ni bil v svetovnem pokalu še nikoli na boljšem mestu kot na 8., da v kombinaciji v svetovnem pokalu ni bil še nikoli boljši kot 18, včeraj pa na svetovnem prvenstvu drugi. Še večja senzacija pa je bil njegov včerajšnji uspeh zato, ker je bil po smuku 30, potem pa na slalomu odpeljal najboljše od vseh, tudi od Pinturoja, ki je bil prvi, in pa Švarca, ki je bil tretji, ki sta oba specialista za slalom, in res se je Hadalinu včeraj poklopil čisto vse. Od napake, ki jo je naredil na smuku, ki mu je omogočila glih 30. mesto in štartno številko 1 pri slalomu, kjer proga za kasnejše tekmovalce res ni bila najboljš pripravljena, do tega, da so smukaški del kombinacije skrajšali in so imeli slalomisti s tem še večjo prednost in res včeraj se mu je poklopil čisto vse in smo lahko res veseli za ta njegov uspeh. Mislim, da je bil ob svojem naslovu svetovnega podprvaka presenečen tudi on, kar so pokazali njegove solze ob izteku proge, ki ni mogel nič iz sebe spraviti. In takšne solze sreče slovenskih športnih junakov so ene od mnogih lepot športa. Hadalinovo srebro pa je bila tudi prva moška slovenska kolajna na svetovnih prvenstvih po 18 letih, ko je nazadnje osvojil Mitja Kunc, in pa prva moška kolajna v kombinaciji kadarkoli sploh. 23-letni Vrhničan pa je s tem še več dela naredil predsedniku Pahorju, ko bo imel zdaj še en avto več zaprt, pa tudi men, ko sem mogel posneti še en video več, ampak kot sem že rekel, takšnih videov mi res ni problem snemati in bom čist zadovoljen, če bom do konca prvenstva lahko posnel še kakšenega. Do takrat je pa to, lajkite video, če vam je bil všeč, naročite se na YouTube kanal pa na Facebook stran, zapomnite si, da nobeno mnenje ni napačno, je le drugačno in adio!